Dobar dan, Nataša, pri telefonu, prosim. Zdravo. Mene zanima če na območju Dolenske zdela kaj internet pač jebe. Ne, nič. Ja, nič, ne. Jaz tlele špilam en špil Counter-Strike, ne, in imam pinga čez 400-500, ker totalno ni normalno in isto vsi moji friendje NFP. Sej internet dela, ne, tu vem, zdaj nam rečete. Sem, ne dela, počas dela, počas odpira page, pač za eno besedo jebe. Trenutak. Ja. Headshot. Halo? Ja. E, zdaj tako, pač bile so motnje, ki so bile pač toliko upravljene, da imate dostop do interneta. Promet pač trenutno laufa bolj počasne. Zdaj napake se že odpravljajo. Je pa zdaj, ja, vem, napake se odpravljajo. Sem tu že od 11. zjutraj, gospa. Ja. Dostop do interneta imate, a ne? Ja, to imam, ja. Televizor dela. Imate tudi Ultime mogoče? Ne, ne rabim televizijo, ker jaz sem špilom. No pač, zdaj, kar se tiče pingo, ta trenutek ne bo noč pomagal, imamo pa napako že prijavljeno in se odpravlja. Aha, v redu, ja pa bo to, ne vem, do zvečer, ne vem, do 4 zjutraj, ko bi šel še špila zdaj. Zdaj bo odpravljeno časovno zvodno. Ne vem, ja, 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 ba. Noč, se bo mogoče še kaj poklical. V redu, ja. Hvala, načinem. Ajde.